Eno klasično vprašanje je, kako pomembne so te tri točke, verjetno ene najpomembnejših v teh kvalifikacijah. Ja, mislim, da ne rabim sploh govoriti, ampak obena moramo pa potrditi to v torek, drugače bi bilo škoda to vrst strano, ker moramo valjda se poveseliti, ampak tudi se spočiti dobro in pač pripraviti na Irsko. Sprašujemo se, kaj je bilo drugače danes v primerjavi s Helsinki, tam poraz 2-0, danes tako visoka zmaga. Ja, mogoče smo imeli tam slab dan, mislim, da smo to danes pokazali, mislim, da že kažemo čez cele kvalifikacije, da smo nekako konstantni in smo potrdili, no, da se je v Helsinki zgodil slab dan in neč, bili smo tam tudi daleč od igravcev, to smo danes popravili, šli smo v tekmo, mislim, da zelo dober in nekako držali ta tempo. No. Kako blizu evropskega prvenstva smo ste v tem trenutku? Ja, mislim, da smo zelo blizu, v smislu prvi smo na lestvici trenutno, tako da, ampak, kot sem že prej omenil, no, moramo biti z nogami na realnih tleh in pač šit v še tri tekme se nam ostale, tako da probati vzeti še 9 točk in potem bomo zihar na Euro. Irska je že v izgubljenem položaju, bo zato težji tekmec? Ja, definitivno, mislim, da to ne bo igralo vloge, no, mislim, da bo v vsakem primeru tam zelo težka tekma, tudi ne smemo nekako misliti, da bo podobna kot je bila tle, ki predvidevam, da se bojo bolj zaprli, tako da moramo biti strpljivi, tako kot smo zdaj zadnje tekme in izkoristiti svoje priložnosti. Hvala. Erik, najprej k samemu zadetku, eden vrhuncev karijere. Definitivno, mislim, da so lahko vsi videli, da smo tudi čustva preplavila, ker nisem imel lahkega začetka te sezone, operacija kolena in z enim trudom, z angažovanjem in odrekanjem, mislim, da je to ena nagrada za vse težke trenutke pred sezono. Ja, zadetek osebno pomemben, pa tudi v skupnem seštevku, kaj ti Fince ste sedaj premagali več, kot so oni vas? Tako, zelo pomembno. Ok, to zdaj lahko govorim, ampak pred tekmo bi podpisali verjetno tudi 1-0, ampak mislim, da smo odigrali dobro tekmo, čvrsto, moško, karakterno, zelo dobro, tudi bilo je 10-15 minut težko, pa smo vseeno zdržali, tako da povsem zasluženo in gremo dalje. Se bi treba tudi stepsti s Finci? Definitivno, ti selektori že samo upozorijo na to, da se lahko naredi napaka, ampak da dueli, da ta čvrstost, da moramo biti na 100% in mislim, da večino tekme smo to delali zelo dobro. Kako nadgraditi to zmago sedaj proti Severni Irski v gosteh? Ma nič, regenerirati se in samozavestno naprej, smo v dobrem momentu in trebamo to držati naprej. Ti bi, Max Selšnik, kakšna je prva misel, ki se utrne po tako veličastni zmagi? Da nam je uspelo, no, to, kaj smo se zdali in 3 točke, zelo pomembne 3 točke so ostale v Ljubljani, v Sloveniji in ja, izjemno zadovoljstvo, ampak ostajamo z nogami trdno na tleh, ker vemo, da še ni nič konec, moramo še narediti par korakov, ampak smo na zelo dobri poti v Nemčijo. Ste morda celo kaj bali Fincev, glede na to, da so vas premagali junija z 2-0? Ne, ni bilo dobene bojazni, mislim, da smo tudi tisti tekmi pokazali svojo kvaliteto, imeli res kar nekaj lepih priložnosti in to je nogometno, včasih te pač nasprotnik kaznuje, ampak vemo, da po kvaliteti smo boljši od njih, verjamemo v to in od prve minute smo se tako postavili na igrišču, igrali smo doma, mogli smo jim dati vedeti, da so prišli v Ljubljano in da ne bo lahek večer za njih in ja, mislim, da smo izgledali zelo dobro, borbeno, energetsko in res vsaka čast ekipi in gremo naprej. Je tekmo dokončno zlomil gol za 2-0? Vedno so neki trenutki v tekmi, ko se lomi, sigurno je 2-0 dosti lažje, kot pa 1-0, ko še vse v bistvu visi v zraku, ampak tudi 2-0, marsikdo pravi, da je to tako varljiv rezultat, če prejme zadetek, lahko pride neka panika in v tistih trenutkih, ko so si oni ustvarjali priložnosti, nas je tudi Jan rešil na golu z par izjemnimi obrambami in zato ga imamo, no, kapetansko se je postavil in obdržal čisto mrežo in to je na koncu pripomogla k 3 točkam. Ja, sedaj še gostovanje pri Severni Irski, se lahko naseli v misel že to, da ste zelo blizu vozovnice v Nemčijo? Vemo že cel čas, da smo zelo blizu, od samega začetka je nek pritisk na tem zboru.
danes smo se pokazali v pravi luči in zdaj je samo na nas, da to ponavljamo, da to naprej vlečemo, da še mogoče malo slabše stvari popravimo in da gradimo na teh dobrih. In s pritiskom se moramo nositi, dolgo časa je Slovenija čakala na to in ne vidim težav v tem. No. Mi jemljamo to kot privilegij, konc koncu imamo tudi dost mlado ekipo in ne vem, samo ne boje granica, zdaj govorimo skozi to nek moto in čas je, da se Slovenija nekam uvrsti, ampak ja, počasi imamo še zdaj par dni za regeneracijo, da bomo v severni Irski pravi, ker tako kot sem rekel, vsaka tekma je zgodba za sebe, Irci so tudi neugodni, so tudi v Ljubljani pokazali, da ti lahko iz nekih pol situacij povzroča težave in če ne bomo mi pravite na tem nivoju reprezentančnem, vsak kaznuje in vse je v naših rokah, no, tako rekel, če bomo mi 100% dvomim, da bomo spustili to iz rok, kar smo si zdaj prigarali. Adam Gnezda-Čerin, znova tri pomembne točke, kako pomembne so te za vas? Ja, izjemno pomembne tri točke. Že pred tekmo so vedeli, kaj nam prinaša v bistvu ta zmaga. Res eno dobro izhodišče pred zaključkom dveh kvalifikacij in danes smo res pokazali, da ta generacija ima karakter, da je prava takrat, ko to potrebujemo in res ena izjemna tekma je za nami. Torej, tekma s Finsko, tista junijska, je bila morda celo malce vrljiva. Ste se zaradi tega še bolj, da rečem, našpičili za današnji obračun? Ja, res je. Čeprav že tista tekma se mi zdi, da smo bili boljši nasprotnik. Da smo že pokazali takrat, da imamo več kvalitete. To smo tudi pokazali še enkrat. Čeprav res je slab dan. Takrat predvsem v nekih zadevah smo bili preslabi. To smo danes popravili in res mislim, da sploh prvi polčas, mislim, da je en boljši, kot kar sem jaz v reprezentanci. In potem smo varno tekmo pripravljali do konca. Ste kaj trpeli med tekmo? Ja, definitivno. Igramo na takem nivoju, da praktično vsako tekmo prije nek moment, v katerem trpiš. Ampak mi smo to uspešno dali čez, izkoristili svoje priložnosti in mislim, da je odigrala res eno vrhunsko tekmo. Se je bati kaj morda euforija, ki se bi naselila vaše glave sedaj po teh zmagah, ko ste prvi pred tekmo Severno Irsko? Ne, mi ostajamo trdno na tleh z obemi nogami. Že pred to tekmo smo vedeli, da potrebujemo zmago, ampak ta zmaga še nič ne reši. Tako da ostajamo hladnih glav, zavedamo se, da je v torek še ena pomembna naloga in gremo na Severno Irsko po tri točke. Še osebno mnenje o svoji igri? Zadovoljen sem svojo igro, predvsem pa vedno je na prvem mestu ekipa. Če ekipa igra dobro, potem tudi smo mi igralci zadovoljni in kot že veste, ta ekipa je dobra lih zaradi tega, ker se vsak posameznik podredi kolektivu in mislim, da smo zaradi tega najmočnejši.